pisate novinarka in zgodovinarka hkrati. Ko je pred 5 leti izdala svojo prvo pravo zgodovinsko knjigo o osamosvojitvi Slovenije, je imela knjiga 600 strani. Zdaj pred nami je njeno drugo obsežnejše delo, osamosvojitvena vlada 760 strani. Če bo v tem tempu nadaljevala, bo njeno naslednjo zgodovinsko knjigo treba izdati že v 2 delih. Vabljena k besedi. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Najprej spoštovani gospod predsednik prve demokratično izvoljene vlade, spoštovani gospodje podpredsedniki, gospa ministrica, gospodje nekdani ministri, gospod generalni sekretar te vlade, spoštovani kolegi novinarji, spoštovani kolegi zgodovinarji, moji sorodniki, prijatelji, prijatelji z Twitterja in Facebooka. To, da je nastala knjiga Osamosvojitvena vlada, kako so gradili državo s takim obsegom, sem bila na koncu presenečena tudi sama. Besedilo zanjo sem uredniku gospodu magistru Martinu Liscu oddajala sproti in ko so v začetku aprila združili pisano besedo z okoli 150 fotografijami, povzetki tudi v angleščini in nemščini, abecednim kazalom in vsem drugim, kar še sodi k samostojni monografiji, je pač nastal izdelek na 762 straneh. Da je knjiga sploh nastala, pa je razlog en sam. V domači knjižni omari se je namreč na račun te osamosvojitvene vlade, ki jo najbolj pogosto imenujejo kar Peterletova ali pa Demosova vlada, znašlo toliko dokumentarnega gradiva, da ga je bilo preprosto treba dati na plan. Ob lanski 20-letnici države sem namreč za televizijo Slovenija pripravila 90-minutni dokumentarni film z istim naslovom – Osamosvojitvena vlada. Ambicije filma so bile takrat jasne. Po 20 letih, odkar se je večina članov te ekipe poslovila od aktivne politike, opraviti pač z njimi čim več intervjujev ter jih obogatiti z bogatim dokumentarnim gradivom, ki ga hrani televizija Slovenija. Za vključevanje kakšnih drugih virov in spominov pa je bila ura in pol žal prekratka. S pisanjem knjige Osamosvojitvena vlada, kako so gradili državo, pa se je seveda ponudila priložnost tudi za širšo interpretacijo, ker je založba Mohorjeva iz Celovca na široko odprla svoje roke. Ni bilo praktično nobenih ovir več. Vsi njeni sodelavci, od oblikovalk tiskarne, gospoda lektorja, so se skupaj trudili za dober izdelek. Osvetlitev prve demokratične vlade tako temelji na pogovorih z 29 člani vlade. Dva člana, ministrica za zdravstvo doktorica Katja Boh, ki bi prav na današnji dan praznovala tudi rojstni dan, in republiški sekretar za informiranje gospod Stane Stanič, pa 20-letnica osamosvojitve žal nista več dočakala. Intervjuji so v drugem delu knjige objavljeni v celoti. Prvi del knjige pa predstavlja zgodovinski oris dogajanja v tistih usodnih letih. Iz knjige lahko bralec dobil vtis o izvršni ekipi, ki je s svojim delom pomembno trasirala prvi demokratični mandat. Predvsem pa je gradila državo ter se z veliko in z zlato začetnico vpisala v slovensko zgodovino. Večina drugih demokratično izvoljenih vlad v vzhodni Evropi je v tistem času po padcu komunizma namreč začela vzpostavljati zgolj abecedo demokratičnega političnega življenja in je to bil zanje že sam po sebi zadosten zalogaj. Naša vlada pa je, takoj po imenovanju, poleg uveljavljanja novih demokratičnih standardov, začela vzpostavljati tudi novo državo. Pogosto v veliki tajnosti in z vsemi pripadajočimi strukturami. In jo je leta 1991 tudi ustvarila. Delovanje osamosvojitvene vlade je tesno prepleteno s koalicijo Demos in njenim predsednikom, pokojnim doktorjem Jožetom Pučnikom, ki je za kulturni praznik leta 1991, to pomeni 2 meseca po plebiscitu, dejal,
da mora ta vlada izvesti strukturni premik, za katerega smo se odločili Slovenci. Ob tem pa levo in desno obljubljati samo materialne žrtve. Kar pa lahko pozitivnega obljubi, je dejal Pučnik, je žal trenutno samo na simbolični ravni. Suverenost, neodvisnost, služenje vojakov doma, lastno valuto more biti in druge reči. Konec navedbe. Ali smo imeli v slovenski zgodovini še kakšno vlado, ki je obljubljala več? In ki je predvsem ustvarila več, kot so suverenost, neodvisnost, služenje vojakov doma, svojo denarno valuto. Čeprav se more biti zdi, da živimo burno, da se pri nas vsak dan zgodi kaj novega, šokantnega, je treba vendarle poudariti zavedanje o veličini časa, ki so ga kot ministri živeli člani osamosvojitvene vlade. Kar zadeva izzive slovenske politične elite v minulem 20. stoletju, spada snovanje lastne države gotovo v sam vrh. Bili so zraven, ko se je delala država, prispevali so svoj delež in to je največ, kar so kot pripadniki politične elite lahko takrat naredili za svoj narod. Po 20 letih je res, da je pri nekaterih ministrih zaznati tudi nekaj pelina, da ta naša država ni spoštovana in cenjena tako, kot bi morala biti, da včasih služi bolj za doseganje kakšnih ambicij in ne za uresničevanje naših skupnih ciljev. In da so zato prizadevanja te osamosvojitvene vlade in osebni doprinos k vsej zgodbi videti šibkejši in manj vredni. Pa v resnici niso, res je prav nasprotno. Tega, česar ne znamo ovrednotiti, počastiti in povzdigniti danes, ko je ta ekipa v večini še med nami in je ena sama hodeča zgodovina, bodo, o tem sem prepričana, pač naredile generacije za nami. V članih te osamosvojitvene vlade pa je spomin še kako živ. Treba bi ga bilo občutno še bolj bogato osvetliti in zajeti širše, kot je v delu, ki je pred vami. Ne zaradi njih, ampak zaradi nas in tistih, ki še prihajajo. Pa če tudi bodo potem gospod Ravno Hrib knjige nastajale v dveh delih. Hvala lepa in moj spoštljivi poklon predsedniku in vsem članom osamosvojitvene vlade. V imenu Demosove vlade se avtorici in založnici iskreno zahvaljujem ter čestitam za pogumno avtorsko in založniško dejanje. Dobrodošlo in potrebno ni samo zato, da se ne pozabi, ampak da bomo, navajam, bolje razumeli preteklost, zrelo živeli v sedanjosti in gojili pogumne vizije o prihodnosti, kot pravi avtorica v posvetilu knjigi. Dobro je vedeti in razumeti, kaj je hotel Demos, kaj je naredil in tudi zakaj je razpadel. Prepričan sem, da bo zaradi te knjige vse troje poslej veliko bolj jasno. Knjiga, kot boste videli, je težka, ampak mislim, da se jo bo dalo brati. Torej, to, kar se je zgodilo, lahko poplačamo samo simbolično pozornostjo. Razvita ene rožce, pa eno čokolade izvedli. Dvajset let po končanem mandatu smo postali s prvencem dr. Razvite Pesek in z vse slovensko pozornostjo Celovške mohorjeve družbe deležni zgodovinske obravnave. Prišli smo v knjigo. Vabim pa še enkrat prvega predsednika demokratično izvoljene vlade, gospoda Lojzeta Peterleta, da simbolno in tudi čisto konkretno prevzame prvi izvod knjige Osamosvojitvena vlada. Knjigo bosta gospodu Lojzetu Peterletu podelila avtorica, doktorica Razvita Pesek in direktor Mohorjeve družbe Celovec,
dr. Anton Koren. Slovenski kraj.